konferenca je super, odličen dogodek, predvsem za mlade podjetnike in podjetnice, ki bi si želeli svoje podjetje ali storitve oglaševati na Facebooku in ne vejo, kako bi se tega lotili. Tako da, zelo super. Čau, moje ime je Tina Gaber. Žana poznam že vrsto let in vedno se z veseljem udeležim njegovih konferenc. Danes smo tukaj na Facebook konferenci in vedela sem, da bom pozitivno presenečena, ampak je še bolj, kot sem mislila, da bo, tako da hvala, Žana. Kanal Facebook oglasov prvič v Sloveniji. Naučili smo se, kako profitabilno oglaševati na Facebooku. Hvala vsem za zaupanje in udeležbo.